Medgeneracijsko sodelovanje je pomembno ne samo za tiste, ki odhajajo iz Slovenske vojske, temveč je zelo pomembno za vse tiste, ki smo še aktivni v Slovenski vojski. Pomembno je zato, ker se učimo iz izkušenj naših kolegov, ki odhajajo, znamo in želimo deliti tisto, kar je pomembno za vojaka, deliti našo željo, naše hotenje, našo voljo, našo energijo z tistimi, ki našo pomoč potrebujejo. Ko govorimo o vojaku, govorimo vedno tudi o enoti, govorimo o potrebi pomagati, govorimo o tistem, kar je največ, kar je dano človeku, in če je dano človeku, je tudi vojaku. Torej, takrat, ko je težko, takrat, ko je hudo, takrat, ko velikokrat tudi sam potrebuješ pomoč, ali bo to na bojnem polju ali kjerkoli druge, želiš, hočeš in zmoreš skupaj z ostalimi rešiti problem tudi življenja in posledično potem tudi zmagati. Lep dan in verjamem, da se bo vtisnil v spomin in srce vsakega, ki je danes tukaj za nami v tem predletu. Kjer se je v to obravnavo vključila bivša, uslužbenka Ministrstva za obrambo in je rabila določene oblike pomoči, predvsem pa so ji nekako težavo povzročala, slabo finančno stanje in veliki dolgovi. Nekako s to sodelovanje smo naredili načrt, da za gospo bo najbolj taka, fajn rešitev to, da se preseli v drugo stanovanje, kjer bi imela manjše stroške. In v tem delu smo se zelo povezali z Ministrstvom za obrambo, gospa je naslovila eno prošnjo, gospod Petar je organiziral eno zelo v redu dobrodelno akcijo zbiranja finančnih sredstev. In v drugem delu, ko so bili tej dolgovi poravnani, je sledila sama preselitev gospe v drugo stanovanje, kjer so pa sodelovali prostovoljci, upokojenci, bivši uslužbenci Morsa, centri za socialno delo iz Posavja, društvo Ozara. In nekako gospa danes živi v tem drugem stanovanju, zmore nekako lažje živeti in nekako njena stiska je manjša. Ministrstvom za obrambo smo začeli sodelovati 2 leti nazaj v okviru projekta Prostovoljstvo. Gospod Petar Košak je bil pobudnik tega projekta in na osnovni šoli smo ga sprejeli z odprtimi rokami. Takrat smo zbrali 2 fanta, Luka in pa Martina, ki sta enkrat tedensko odhajala k Borisu na druženje in mislim, da so se spletle prav prijateljske vezi, vsi smo pa zelo, zelo veliko odnesli od tega, se veliko naučili, tako da smo veseli, da smo se lotili tega projekta. To društvo je ustanovil Matej Markovič, ultratriatlonec, ultramaratonec, ki je tudi višji vojaški uslužbenec v Slovenski vojski. Rdeča nit delovanja športno-humanitarnega društva Vztraja in Never Give Up je zbiranje zamaškov po celi Sloveniji in tudi v Slovenski vojski. Sicer pa organizira tudi športne prireditve, katerih namen je osveščanje ljudi in zbiranje denarnih sredstev za pomoči potrebnim. Tudi v Slovenski vojski imamo tovrstne akcije in zbranimi sredstvi pomagamo tudi sedanjim in nekdanjim pripadnikom. Naš prepoznavni znak so oranžne zapestnice z napisom Never Give Up, iskrice v očeh in pa širok nasmeh. V juliju bom že 2 leti pensionist. Zadnje moje delovno mesto je bilo na Upravi za obrambo Ljubljana. V sistemu obrambe sem delala 32 let, tako da so mi poznane bile vse strukture. Zdaj sem pa zelo vesela, ne po dolgem času, ampak da se srečujemo z bivšimi sodelavci. In zelo vesela sem bila, ker sem dobila povabilo na to druženje, kjer kamniška skupina, kjer sem tudi član, zdaj deluje šele dobrih pol leta in sem bila zelo vesela, da smo bili povabljeni in da nam nudi ministrstvo
take oblike druženja in možnosti še ponovnega vklapljanja. Vesela sem res, da nam je kot upokojencem omogočeno in se tudi v tej priliki zahvaljujem za organizacijo in želim, da v moči, kolikor bojo dana finančna sredstva, da take oblike ostanejo. Začela sem majčkeno sodelovati tudi s tem skupinam medgeneracijskim. So me predlagali, da sem šla v tečaj tega inštituta Antona Trstenjaka, tako da smo opravili ta usposabljanje, kako z upokojenci, kako jim svetovati, kako jim pomagati v slučaju, če pridejo v kakšno stisko. No, zdaj smo imeli še en tečaj padcev, ko smo nadaljevali to usposabljanje. In tale srečanje danes je enkraten, še lepo vreme nam je naklonjeno, tako zdajle gremo na te energetske točke, da še tam malo vidimo, kako nam ta energija pomaga, da bomo skozi bolj mladi, pa skozi bolj gibčni, da ne bomo prehitro ostareli.